V tem videu bomo nastavili mrežo, ki nam bo olajšala nadaljnje modeliranje konstrukcije. Ukaze za mrežo lahko najdemo z vnosom imena Spotlight, kar bo povzročilo, da SCIA prikaže vse ukaze, ki vsebujejo vnesene črke. Lahko najdemo ukaz v vhodnem panelu, vendar moramo v tem primeru izbrati podmeni vse oznake. Poklicali bomo ukaz tridimenzionalno poravnaj mrežo. Vidimo polja za definiranje mreže v XY in smereh ter grafični predogled vnesenih podatkov na vrhu okna. Začnimo z usmeritvijo 10. Vnesimo razpon v metrih, ki znaša 3, 1, 6, 1, 7 metra, 5, 1 in 4, 3 metra, 3, 9 in 4, 1 metra. V Y smeri imamo vrednosti 1, 85, 1, 3 in 3, 1, 6, 1, 7, 5, 1, 9, 3, 6 in nič, 7 metra. V smeri 3, 5 metra, vendar z dvema ponovitvama, ter 3, 3 metra. Imena mrež se generirajo samodejno. Na drugem zavihku imamo dodatne možnosti. Vrnil se bomo kasneje. Ko vnesemo vse, potrdimo z OK in spremenimo ime. Na miški nosimo mrežo in jo postavimo. Imeli bomo kletno etažo, kar pomeni, da je prva s koordinata negativna. Zato bomo točko vnosa določili sem, tako da vpišemo koordinate. Za aktivacijo vnosa koordinat s podtligehtom je potrebno pritisniti tipko Space na tipkovnici in vnesti koordinate v zaporedju X, Y. Z ločevanjem s piko in vejico. Nič, nič, -3 in 5. S tipko Enter potrdimo postavitev rasterja na določene koordinate. Pomembno je poudariti, da moramo, če želimo kasneje spremeniti ali urediti raster, odkleniti možnost Grid z mode On. Ko je ta možnost zaklenjena, rasterja ne moremo izbrati. Za spremembo rasterja, potem ko smo odklenili to možnost, označimo isti. V paleti lastnosti imamo ukaz uredi tridimenzionalno črto mrežo, ki ga bomo tudi poklicali. Od sprememb lahko naredimo naslednje. Izklopili bomo prikaz vseh, razen prve podzemne etaže, da bo začetek modeliranja lažji.